Laura, koliko je ura? Ura je ena. Greca, koliko je ura? Ura je dve. Ilvi, koliko je ura? Ura je ena, pa pet. Lea, koliko je ura? Ura je dve, pa 10. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Povej, povej, gremo domov. Janis, koliko je ura? Ura je 3. Paul, koliko je ura? Ura je 4. Zoe, koliko je ura? Ura je 3, pa 5. Mari, koliko je ura? Ura je 4, pa 10. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Povej, povej, gremo domov. Marvin, koliko je ura? Ura je 5. Leonhard, koliko je ura? Ura je 6. Ramadani, koliko je ura? Ura je 5 pa 10. Ramadani, koliko je ura? Ura je 12 pa 50. Gremo domov.